cenjeni gosti. Bi bili v naših letih, bi plesali danes namesto nas. Mi bi gotovo raje dolgo sedeli na stolih, ko pa plesali 8 zapletenih plesov, neskončno umetelih korakov. Kakor vidite, smo kar nervozni. Po drugi strani pa smo zelo srečni, da smo se na tej šoli zopet nekaj lepega naučili. Nekaj, kar bomo prav gotovo še kdaj potrebovali v življenju. Nocojšnji večer torej ni kakor drugi večer, ki zginejo brez sledov iz spomina. Za nocoj smo spletli venček iz naše preširne mladosti, ter jih svaležili z vsem, ker ste naše korake pravilno ne ravnali. Plesni venček spletamo za vas, naši učitelji. Za vas, mano in noči, ter za naše medsebojno prijateljstvo. Prav lepo nam je bilo, ko smo se družili ob četrtkih. Kar smo doživljali, ne bomo mogli pozabiti. Naše prijateljstvo se je ukrepilo in vemo, da bomo sodelovali tudi potem, ko bo konec našega 8-letnega šolanja. Ples je bolec s porodnicami, gibel in santo neba, pripet samo še s konicami prstov na tla. Naj se torej ples začne. Dovolite, da vam imenu plesne šole zaželim prijeten večer. Upam, da se osmošolci niso tele 3-4 mesece učili samo za nocojšnji večer, ampak da bo ostalo nekaj tudi za življenje kasneje in da bo vedno lahko rekli, jaz pa znam plesati. Njihov prvi ples bo mazurka, to je ples iz 18. stoletja. Ta ples se je plesel na gradovi in z njim bomo otvorili tale plesni venček. Naslednji ples je državnega izvora, to je disco fox. Samo ime pove, da se ples
plesov, največ, da se še vedno največ pleše po diskotekah. Torej, da vidimo, kako odplešajo diskopop s vaši osmošolci. Dokaj hiter in temperamenten, ča-ča-ča. Thank you.
namreč plešeta v skupini. Rumba je bil naslednji ples. Ta ples prihaja iz Kube in predstavlja v bistvu dvorjenje plesalca plesalke. In še ples, ki čaka takoj zatem, tako rekoč naše osmošolce, to bo Jive. Look.
Daši. Sedaj ste pa na vrsti spet vi osmošolci, vendar ne sami, ampak s svojimi starši. Prosim, da pripeljete na plesišče starše in z njimi odplešete en dunajski valček. Torej izvolite, prosim, osmošolci po starše.
Kamor si želijo. Hvala. Priplesali smo do konca. Naj vam vsem skupaj izrečemo zahvalo, da ste nas učili, spodbujali in razumeli tudi pri drugih rečeh v šoli in življenju. Prisrčna hvala gospodu Alešu Pušniku, ki nam je popestril četrtkove večere in nas nocoj zanesljivo vodil. Živeli lepe praznike in bili srečni v prihajajočem letu. Nekaj besed pa bomo imeli tudi gospod ravnatelj. Sodelavcem na šoli, kakor tudi v imenu učencev in pa tudi teh, ki so pomagali pripraviti program. Najprej bi se rad zahvalil gospodu Pušniku, plesnemu paru, predvsem pa osmošolcem, ki so dokaj samoinicijativno tudi pripravili ta program razen plesnega dela. Še enkrat lepo pozdravljeni. Želim vam, da v novem šolskem letu oziroma v novem letu čim lepše preživite in da boste res imeli vse tisto, kar si boste sami želeli oziroma kar vam želimo tudi ostali. Prav tako želim srečno novo leto tudi vsem vašim, predvsem osmošolcem, tudi staršem in tudi ostalim sorodnikom. Ob koncu pa vas vabimo starši na galerijo, učence pa z razredniki v jedilnico na kratek klepet in pa pogovor. Torej, še enkrat srečno v novem letu. Hvala. Thank you.